Preloman prav gotovo v smislu, da po začetnih poskusih v prihodnem letu lahko, bomo lahko spremljali akcijo gledališki tolmač na vseh slovenskih gledaliških odrih. Se pravi, pomembno se mi zdi, da sodeluje vseh 12 poklicnih gledališč v Sloveniji, kar pomeni, da se je prav gotovo iz nekih poskusov začetniških stvar očitno prav na sistemski ravni zdaj lepo umestila, seveda zahvaljujoč agenciji Grej, pa predvsem pokroviteljstvu tudi banke.